Dobrodošli u novem vlogi, družba moja. Danas je četrtek, deževen četrtek, zune pada dež. Sicer ni mraza, kar mi je ful všeč, ampak ja, pada dež. In jaz sem zdaj tukaj, se vam bom pokazala. Gledam moje rože. In gledam predvsem kaktuse. In kaktusa sta čisto podivjala. Tako cvetista, tako sta lepa. V glavnem vam jih pokažem. Tle, odzadi rože delajo, v redu, ma pogledajte tega. Ma pogledajte tle. Ma kak ima popol ta kaktus. Sicer se niso še vsi vi odprli. En veja, rečemo tukaj se je eden odprl, tale. Tukaj se počasi odpirajo, tako da tle se je odprla že en cvet tle. Mislim, nenormalno dela, tle vijolica cveti in še bo cvetila, tle noter ima tudi že en cvet pripravila. Tale tamičken tukaj cveti tle, se je že odprl. Pa koliko ima tle še, rečemo, tudi popov, tako da ta bo tudi še cvetil. Te pa normalno tukaj delajo, tako da te so tudi lepe, sicer tu pa tam je kakšen rjav pa rumen list, ma neč hudega. Včeraj sem jih zalila, ker so bile žejne in sem jih mogla tudi obrniti že danes, ker ta je že nagnjena, sam je bila prej kje, ker rinejo proti svetlobi. Ampak kar lepo delajo, nadušena sem pa nad kaktuse, ker res kaktusa sta pa čisto podivjala in ena me je vprašala za te kaktuse, ne, tale mislim, da je velikonočni, tale pa božični, ker sta božični in velikonočni kaktus, no. In jaz jih imam, lejte vam pokažem, tukaj je radiator in jaz jih imam zmerno tukaj nad radiatorji, imam te kaktuse in me zmerno lepo delajo, ker kaktusi itak imajo radi toplo, tako da, ja, mi uspevajo, kaj ena mi je vprašavala, da ne ve, kam ima taki tudi kaktus in da ne ve, kam ga dat. In se neka lej prvakni. Ja, je od spodaj radiator, ja. In imam tudi jaz le od spodaj radiator in kaktus ima rad toploto in ima tudi zadosti svetlobe, tako da jaz imam zmenom ta dva kaktusa tle nad radiatorji in se vidite, da mi lepo uspevata pa delata. Tako da, ja, ker me je ena pa sprašavala za te kaktuse, da kako jih vzdrževati. Zdaj, kar se tiče zalivanja tega kaktusa, jaz probam liste. Liste od kaktusa, zdaj, če so listi taki mehki, da so listi mehki, pa da so že malo tako dol povejšeni, potem vem, da je kaktus žejen. Če je pa list taki trd, čvrst, poha ne zalivam zaradi tega, ker po listih čutim, da ima zadosti vode pa vlahe. Tako da tu po občutki, sicer kaktusi ne rabejo dosti vode, ne, teli velikonočni pa božični. Se pravi, jaz po tipi, po občutki, če je čvrst list trd, mu na dan zapit, mu na dan vode, če je pa taki list že prav mehek, aha, tiskat vem, da mu primankuje vode, ne. Naprimer, tale tukaj, ki je, ne, tale ta velik kaktus tega, sem ga včeraj zalila, drugače, ta tudi narabe, kaj dosti vode, tudi tega zalijem ponavadi po občutki, ne, tako da tega zalijem enkrat na 3-4 mesece, bom rekla. Lih tiskat, kadar se spolnem, no, tako mu dam čist malo vode, mu nadam veliko in vidim, da tudi že tam je ful novih enih listov in stebel žene ven, tako da tudi ta je že kar pohnal. Pa tudi tle ima tudi van zadosti svetlobe, tako da mu tudi temu kaktusi ustreza, ki je tukaj čist zdraven okna, pa tudi zdraven radiator, ja, no. Tako da, neč, to je to. Jaz sem drugače v redi, sem super. Sicer zdaj že ena, dva dni zaporedoma sanjam mojega moža po noči.
ne vem, a mi hoče kaj sporočiti. Sicer niso tako intenzivne sanje, bom rekla, so tudi kar neki, ki nimajo ne rpa, ne glave, ne, tako da ne znam niti zdefinirati, kaj mi hoče mož preko sam povedati. Ja, je pa zdaj že na dva dni, prav dva dni zaporedoma, kaj sanjam po noči, tako da. Ok, vesela sem, da se mi moj mož oglaša preko sanj, ne, da vem, da je z njim vse v redi. Zdaj, da bi bilo pa kakšno tako prav specifično sporočilo, da mi kaj tazga prav specifičnega bi hotel povedati, ne, nisem zaznala. Nič, to je to. Počasi se bo treba jet rihtati, ker sem popoldne ta teden in se pravim, danes je deževno, ampak jutra pa je, da ne bo več dežja. Drugače sem pa super in upam, da ste tudi vi super. Hej, družba moja. Ura je pol 11. zvečer. Jaz sem spet pozabila snemati vlog. Danes je petek. Ne mi zamerite, ampak meni tu idva ven iz glave. Kakšen dan niti ne vem, kakšen dan je, res prijem toliko zmedena, ali kako bi rekla temu. Tudi vidim pa, da nisem edina, ker danes mi je tudi sodelovka trikrat vprašala, ma Erika, kateri dan je danes, jaz isto petek? Je rekla, joj, sploh nimam občutek, da je petek. Ja, dejansko tudi jaz kakšen dan sploh pozabim, kateri dan je. Še posebno zdaj tle v novembri, ki imam ful zbrklan urnik, enkrat delam tako, enkrat delam tako in pole sploh nisem skoncentrirala ne na dneve, ne na nič. Zdaj se mi že tudi jezik zatika in šele zdaj sem se dala tle pred računalnik, ker je šel danes nov vlog ven in vidim, da imam že ful nekih vaših komentarjev za pregledati. Poleg tega ga moram še objaviti na Facebooki, ja, in v glavnem, ja, imam še zdaj en kup stvari za narediti. Poleg tega bi rada še eno meditacijo dala skozi, preden ko grem spat, ker zdaj se trudim, da meditiram vsak dan, da na enega dneva spestim. Tudi, če sem kakšen dan ful zmatrana, se prav prisilim in rečem, ne, Erika, danes moraš meditirati. In ja, tako se nekaj sem tako, da se vam na brzino oglasim, da ne boste rekli, da sem spet pozabila na vas, ker mi je res šlo iz glave in pole lik zaljen kamero, se nekaj ne, da sem spet pozabila zjutro vlogat, neč bom zdaj na brzino tako, da se vam oglasim. In pole spate zaradi tega, ker jutre je treba jeti spet delati. Jutre je sobota, ne? Ja, jutre je sobota. Res moram kakšen dan proštudirati, kateri dan je. In tako da jaz se opravičujem še enkrat in verjetno ta vlog bo spet kar neki. Ampak se veste, tako je moje življenje. Kakšen dan se pol dohaja, kakšen dan se načno dogaja. Hej, družba moja, živjo, danes je sobota. Ki že, ko sem ostala, ura je 20 do 11 zjutraj, ma jaz sem ostala, koliko je bila ura? Pol devetih, tam nekje je, pol devetih in vmes sem že par stvari naredila, sem kuhno spravila, sem se umila in vse. Zdaj sem še en story objavila na Instagramu. Zdaj moram napisati še dnevnik hvaležnosti, ker ga nisem še. Ampak se nekaj, da se moram najprej oglasiti, da ne bom pole spet pozabila, tako kot včeraj. Najprej vam moram pokazati tole. Jaz, ko sem prišla dan zjutro v kuhno, tako lepo presenečenje mi je čakalo. Vam moram prav pokazati. Pogled tega, koliko so se cvetovi odprli. Cvet pr cveti. Cveti
In še ima za odpret, ampak zdaj jaz ne vem, koliko je videti na kameri, ampak v živo tole videti je čist nekaj drugega. In tale tudi, tale tudi se je odprl in odprl cvete, sicer ima tudi še nekaj popkov tukaj, bo tudi še odprl. Ampak barva, tale oranžno rumen, kak je lep, kak je lep. In tu je cvet, prd cveti, ki je še tle od odzadej in še ima in tle od odzadej. Jaz vam ne morem niti celha pokazati, koliko je dejansko sam cvet. Mislim, ful lep, ful lep. In zjutro, ko sem stopila v kuhno, ko sem videla tole, sem rekala, koliko je lep. Res je lep, tok mi je všeč. Ta je pa res lep. Ja vedem, da ta je bil kupljen z ljubeznjo. Teha sem kupila mojemu moži za enkrat za veliko noč. Okrog velike noči je bilo. Zagledal ga je še zdaj, vem, zagledal ga je v Hoferi in mu je bila barva všeč. Ta oranžno-rumena barva mu je bila ful všeč. Rekel je, tazga pa nimam. Še, ki je oni rozast, ki sem vam pokazala, tisti bil rozast, tisti ga je on je mu že prej. Rdeč nam ni bil fejkej, ne? In je zagledal tega, rekel, ta mi je všeč. Ma ne, ga ne bom vzel, itak ga nimam kam dat, ne? In žena dobra, kukar sem, ne? Itak, jaz sem šla pole, čez par dni sem šla v Hofer in sem mu kupila ta kaktus in sem mu prinesla. In je bil toliko presrečen za ta kaktus, toliko vesel, kot da mu prinesla na en kaj. Ampak on je, moj mož je jemu rad rože, njemu so bile rože všeč. Tako da tudi vse te rože, ki so tukaj, je on skrbil za njih, jaz pač zdaj skrbim za njih, drugače je to vse on rihtal. In ja, in sem prav vesela, da zdaj ta kaktus toliko hvaležno in lepo cveti in dela. Ene zjutro, ko sem ostala, ko sem prišla v kuhno, ko sem videla tole barvo, ki je prav tole je udarila ven ta barva, jaz tisto, wow, kaktus je zacvetel. In res je lepo zavideti. Jaz ga lahko samo občudujem, no. Tako da sem objavila, praktično na Instagramu sem objavila story s temi dvemi kaktusi. Tisti, ki me sledite na Instagramu, itak ste že videli, ne. Če mi ne pa še sledite, link do povezave dobite dole v infoboksi, če ne me pa najdete kot erinails.yt. Ja, sem rekel, vam moram prav pokazati ta kaktus. Kaktusa, ker sta dva, ne, ni samo eden, sta dva. Se razmišljam, da bi vzela še enega, ki jih bojo zdaj Lidl ali Hoferik bojamo zdaj spet. Ampak jaz bi bil ga. Vse veste, zakaj bil ga, vam naravim razlahati, zakaj bil ga. Ne vem, se še odločam, ker zdaj to, če ga vzamem, iskreno ga nimam kam dat. Tako da, ne vem, bom še razmislila, mogoče, če me trkne, ja, si bom vzela še bil ga. Rdeč ne, rdeč mi ne potehne, ne vem zakaj, rdeča barva, tizga kaktusa. Vse ne, da je hrt, ma mi ne potehne. Bil mi je pa všeč, ne. Ampak rej, se pravim, bom videla še, glavim ta dva zdaj, ful lepo cvestista. In če jaz grem zdaj pisati dnevnik hvaležnosti, pa bom še en cajt po moje brskala po Instagrami in potem treba je trihtati in treba je delati, ker dan sem popovdne. Hej, družba moja, danes je nedelja, danes je leni dan, kot vidite, meni se nič ne da. Zdaj, iskreno vam priznam, da sem malo zadremala tle na kavči. Ker že dolgo nisem, ne. Že dolgo nisem tako, da bi rekla, da bi me prav zmanjkalo. In zdaj me zanima, a se tudi vam zgodi,
Tisti dan, ko vas manjka tako, ali je to na kauči, ali se greste popolne malo ležt, da vam eden liht iskrat pride trkat na vrata. In človek ostane, sem, ko sem lih dobro sem zadremala, slišim, da mi eden trka na vrata in ostanem in grem odklent vrata in pred vrati nobenga. A se tudi vem, kdaj tako zgodi, še tiskrat, ko se odločen ste, da boste malo zadremali, da eden prije trkat na vrata in odkleneste vrata in ni nikjer nobenga. Meni se je to zdaj zgodilo. Zdaj pa ne vem, a mi je res kakšen trko na vrata, ali se kakšne duše igrajo z mano, pa mi trkajo na vrata, ne vem. V glavnem, že ko smo pri dušah, sem danes na Instagrami sem vas vprašala, tako če dobivate kakšne znake od vesolja, če, od angelov, duš, boha, kličte kukar, če jeste kukar vam je paše, kukar vam paše, rečemo kakšna perjesa, kakšne številke, če se vam ponavljajo, kakšni kovanci. Meni se mi tu iskreno dogaja, priznam, da se mi dogaja že kar nekaj let, ampak bom rekla, zadnje dve leti grozno veliko srca vidim povsod na razno razne oblike, ali je v obliki kamna, ali je v obliki oblaka, ali kadar jem kakšno hrano, da je rečemo v obliki srca ali kaj tazga. In to vem, da so vsi znaki rečemo vesolja, še posebno znaki mojega moža, ker jaz to tu ful berjamem. Tudi kakšno pero najdem tu pa tam. Dvojne številke itak se mi ful ponavljajo, ali na uri, ali na tablicih od avta. Pa sem vas vprašala, da če tudi vi dobiste kakšne take znake in vidim, da ste ful zadržani glede tega, očitno vam je to mal tabu tema. Meni iskreno tu mini tabu tema, jaz to temo veliko berem, veliko se izobražujem glede tega. Enkrat s tem, ko sem rekla, da me lahko vprašate, karkoli želite v enem storiju, sem vam tudi zaupala, da pač delam en tečaj o duhovni rasti. In pod danes me je trkano, sem nekaj evo, da vidim, če tudi kakšen od mojih sledilcev verjame v kakšne te zadeve. In vidim, da ste ful zadržani, mislim, do zdaj so mi sem dve osebi komentirale. Pa res me zanima, no to, a vam je tu tabu tema, ali nočete govoriti o temu, ka bi, imate tisti občutek, da bi vas ljudje imeli za naumne, za nore, da kao to ne obstaja in ne vem še kaj. Iskreno, je bilo en cet eno obdobje, ko tudi jaz sem te stvari držala zase, sploh nisem govorila glede temu, ko sem rekla, buh nadej, Erika, ne govori o temu, ka če ne bo kakšen rekel, da si ti malo zmešana. Zdaj mi je pa čisto vseeno, kaj si ljudje mislijo. Jaz to verjamem. Verjamem, da je nekaj nad nami. Verjamem v Boha, verjamem v angele, verjamem v posmrtno življenje, verjamem, da so duše okrog nas, ki nas obkrožajo, naši pokojni, ki so nesmeli ful radi. Jaz to ful verjamem. In zdaj zmerom bolj, odkar mojega moža ni več, ker vidim, da tudi on mi na določene načine pošilja razno razne znake. In res, me zanima, no, vprašam vas tudi tukaj na YouTube, za tiste, ki me spremljate na Instagrami, vi verjamete v to, ne verjamete, ne želite govoriti o temu, vam je tabu tema, vas je strah, da bi vas kakšen obsojal, kritiziral, napišite mi tle od spodaj, no, da vidim, če bi vas mogoče kdaj zanimalo, da bi govorila magari tudi o tevih zadevah, no, da vidim, če ste pripravljeni na kakšne take bolj, ne bom reka težke, ampak zanimive tematike. Ja, tako da sporočite mi te od spodaj.
Jaz iskreno vam povem, to mene neč ne mote, tudi če mi kakšen reče, ti si neumna, tebi se ti meša, ti si za um v bolnicu. Na te komentarje jaz se sploh neč ne obremenjujem, jaz vem, kakšna je moja resnica, jaz vem, kakšne sporočila jaz dobivam in tudi če bi me ima kakšen za neumno zaradi tega, to je njegov problem, ne moj. Tako da jaz se s takimi stvarmi sploh ne obremenjujem več, ja včasih se pravim, sem zadržala zase, nisem hotela neč govoriti glede tega, ampak zdaj mi pa ni problem. In zanimivo mi je to, da zmerom več ljudi spoznavam, srečujem, da kadar lotem kakšno to tematiko, mi mrskašen reče, wow, Erika, ja, jaz pa tudi verjamem sem z nobenim, si ne upam govoriti, ka veš, tu so malo bolj občutljive zadeve, ne. Se mi zdi, da prav vesolje poskrbi, da nam dostaveta prave ljudi, ne. Tako da, ja, sporočite mi tle od odspode, kaj si vi mislite o temu. Da vidim, a ne se veliko temu, ali... Ne, rajši tu je debata bolj, da se jo sploh nadotikamo. Vidim pa, da zmerom več ljudi se je začelo nekako prebujati in verjeti v te zadeve. Tako da, ja, in če ste imeli kakšno tako izkušnjo, da ste kakšne take stvari videli, ki vam niso bile jasne, pa ste študirali, a to je možno ali ni možno, ali pa, če dobivate kakšne znake, rečemo dvojne številke, srca, peresa, kovanci, da tu sem podoval, pa si ne znam razlagati, kaj bi to pomenilo, mi napišite tle od spode, pa magari, ne vem, naredimo kakšno debato tudi glede tega, ne vem, sporočite mi v glavnem. In neč, jaz bom zdaj malo pofepcala, kaj je po televiziji in drugače neč. Želim vam še naprej lepo nedeljo. Hej, družba moja, živjo, danes je pandelk. Jaz sem že, ki že ga sem prišla domov, ura je 10:50 in je od zone že taka tema, da Bog se usmili. Ve, da se je skrajšal dan. In zdaj sem tle, dobila sem reklame po pošti, zdaj gledam njih tle reklame od Lidla, ki bojo imeli v akciji, ki iskreno bom rekla, glede na to, da nisem toliko let hodila v Lidl, ki mi je bil malo izven roke. Zdaj, ki ga imam praktično tam zelo blizi, se zna zgodi, da bom zdaj hodila kupovati še v Lidl zadeve. In zdaj gledam, kaj bojo imeli ta teden od četrtka naprej v akciji, ki šele bo imela v četrtek cetjet. Ali v petek. Jutre sem 10 ur v službi na mesto danes. Sredo sem popovdne. Četrtek se mi zdi, da sem tudi popovdne. A ja, petek, sobota sem zjutro. Ja, v petek ali pa v soboto bom mogla jeti v trgovino. Ma če se bo dalo rešil v petek, ko v soboto ne fajn jeti, ker je gužva. Ma glavnem, en dan se bom zorganizirala in šla malo po nakupih in zdaj gledam tle Lidl, ki ima v akciji. Kar je... Karamelizirana pokovka, to bi pa rada provala, tega pa nisem, ker pokovka je s karamelo, no tako bo nekaj, ker če ne sem jezik polomila. To bi pa provala, ja nisem še nikoli pokovko z okusom karamele provala. To bojo imeli, kaj pa to? Zavitki, krompirčki, krljes, to bi znalo biti tudi dobro. Gumijasti bomboni ne, mesne kroglice tu ne, pica, stručke ne, ma to, karamelne kokice pa tevi krompirjevi uni, ne pa malo mikajo, čokoladne banane XXL ne, mi naganejo. No, bo treba malo značiti, malo je tu Lidl pogledati, drugače, nimam nič kaj ta za posebnega zapovedati.
Tako da, pofirb sem tle malo reklame, Lidlove pa Eurospinove. In če bo kaj tazga, da praznični kolendar s čajnimi svečkami. 24 čajnih svečk v 4 preljubnih vonjavah. So dišeče, ma ne. Nočem dišečih. A ja, seveda se je Yankee Candle. Ne, me namika. Kukaj so dišeče sveče, veste, da mene tu prav neč na... me nagane. Kje pa je tu? Aha, fitness praznični koledar. A tudi tu obstaja. Barbie praznični koledar, Hot Wheels praznični koledar. Se pravi, ni da ni. A je kaj tudi zame tle? Vidim, da ne. Da ni nič kaj pametnega. Ok. Neč. Družba moja, jaz upam, da ste bili v redu, da se imate fajn. Moram reči, da se vas je pole kar nekaj odzvalo na vprašanje na Instagramu za znaki od vesolja, angelo in te zadeve, tako da pole ste se kar upogumili in ste začeli kar pisati, tako da hvala vam za vsa vaša sporočila, tudi nekatere ste mi slike poslali od znakov, ki jih dobivate, tako da hvala, hvala, hvala. In... ne, če te pravim, jaz bom tudi zdaj še malo te reklame pogledala, kaj je v akciju, kaj je v akciji, kaj bo pravzaprav v akciji, kaj tu vela šele od četrtka naprej. In nič, kaj ne ga neče en drugo. Jem te se fajn. Buongiorno. Scusate la faccia, ma sono lì dobro ustala. Sem si li dobro kafe skuhala in se še prebujam. Se za nisem niti še umila, ne nač, vse videc. Zdaj sem se komu zbudila. Pardon. Ura je 8. Danes je torek in danes je popovdne, moram popovdne delati. Spala sem bolj tako, no, iskreno, spala sem bolj tako. Ponoči sem se dvakrat zbudila. Pardon. Ponoči sem se dvakrat zbudila, prvo sem mogla jeti na WC, ne vem, koliko je bila ura. In od drugo vem, da sem nekaj sanjala, ma ne me prašati kaj, zato ker sem sanje pozabila. Ker če bi bile sanje od, rečmo kakšne, od sporočila duš ali karkoli, si sanje zapolniš, ker pridejo toliko bolj intenzivne. In zjutro, ko se zbudiš res, da, kaj sem sanj, mislim, a se je to res dogodilo, mislim, sanje, kaj jih sanjaš, kaj se ti, kaj jih zelo intenzivno doživljaš, ali pa še posebno, če se v sanjah pojavejo tvoji pokojni, so toliko intenzivne, močne sanje, še posebno, če ti imajo kakšno sporočilo za predat, da si jih zapolneš. Ti ostanejo vnuter v glavi. Sanje, ko se zjutro zbudiš in tisto, kje sem že sanjal, niso pomembne tiste sanje. Saj za mene, no. Tako da, nekaj sem sanjala, ma ne vem, kje sem sanjala, nimam pojma. Že niso bile pomembne za me, tako da sem jih pozabila. In daž. Pa je da veš. Bo je rato zehalni blok. V glavnem, ja, danes je torka, grem delati popovdne. Pa sem ostala zaradi tega, ker moram zaključiti tale blok.
če imela cej, da ga začnem malo montirati, da mi imam cune za zložiti suhe, pospraviti v omaro. Tle bi morala še kuhno spraviti, sprazen pomivalca, da to mazo ne v posodu note. Bomo videla, če mi bo časovno zneslo. Tako da neče zaključujem tale vlog, tako da če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem vesolja, mislim, da bi mogel biti z emojij s kakšnim vesoljem ali pa noči ali kaj tazga. Tako da komentirajte s tem emojijem. Če ne, mi pa napišite, no, kakor sem vas vprašala, če želite da odpremo kakšno debato o znakih vesolja. Če bi debaterili tudi glede tega. In znači, jaz se vam zahvaljujem, ker ste gledali tudi tale vlog. Uživite, imejte se lepo in se vidimo v naslednjem vlogu, ne? Itak, standardno. Čau!